Za začetek, jaz sem Urška Stanovnik, prihajam iz podjetja Atlanti Grupa. V Atlanti Grupi delam kot rekruter, se pravi, ukvarjam se z zaposlovanjem ljudi. In danes sem tukaj, da vam predstavim, mislim, da eno zelo zanimivo temo, in sicer to je, da se trg dela spreminja. Zelo veliko je sprememb, inovacij in tako naprej, in tako delavci kot delodajalci se seveda moramo temu prilagoditi. Zdaj, jaz bi samo vprašala, koliko vas je tukaj iskalcev zaposlitve ali pa zaposlenih, se pravi, da prihajate iz strani zaposlenih iskalcev, roke gor. Druga stran bojo delodajalci, tako da... Aha, ok, večinoma vas je iskalcev, kakšni delodajalci tudi? Nekaj jih je. Zakaj to sprašujem? Ker sem si nekako to prezentacijo zamislila na dva načina. Se pravi, na eni strani bi rada predstavila, kakšni so izzivi in pa mogoče neke potencialne rešitve za delodajalce. Po drugi strani pa, kaj to pomeni za iskalce zaposlitve oziroma za že zaposlene. Seveda pa mislim, da tudi iskalci zaposlitve boste skozi to, ko bom predstavila problematiko delodajalcev in pa s čim vse se soočamo, mislim, da boste mogoče nas tudi majčkan bolj razumeli ali pa dobili tudi zase neke ideje, kako biti še drugačen, še bolj prodoren, kako še bolj prepričati delodajalce, recimo temu. Ok? Zdaj, prosila bi vas, da res tekom prezentacije nič me ne boste zmotili. Komentirajte, sprašujte, govorite, naj se razvija debata, ok? Tako bomo imeli vsi nekaj od tega, pa tudi jaz se bom še kaj dodatno naučila. Zdaj pa preden pa čisto začnemo s to našo temo. Koliko od vas pozna Atlanti Grupo? Uf, vidim, da imamo še veliko del. Torej, večinoma še ne, zato bi vam rada zavrtila en kratek video, ki je sicer v angleščini, ampak verjamem, da to ne bo problem, da boste boljš nekateri sploh spoznali, s čim se ukvarjamo, drugi, tisti, ki nas pa že poznate, pa majčkan bolj začutili, kako mi sploh delujemo. Zdaj mislim, da bom to mogla kar tukaj klikniti. Our journey began 25 years ago with a piece of chewing gum. And we've been growing ever since, anxious to explore and discover new places. We started as a local distributor and grew into a multinational food and beverages company. We have companies in 12 countries that run 19 production sites. Our products are present in over 40 markets. Over the years, our fleet has grown. We are a leading fast-moving consumer goods producer in Southeast Europe. Other than food and beverages, we produce food supplements, OTC medications, personal care products, and own a successful chain of pharmacies. We are also great at shipping, not just by ships. Our leading regional distribution network has over 1,000 vehicles, delivering products from 16 distribution centers to over 55,000 sales points. Flag is flying high at the Zagreb Stock Exchange as we delivered promised results for 29 quarters in a row. Our ownership structure is stable. Our engineers like to say we are running a tight ship. Do we need to tighten it more, sir? No, that's fine, guys. When it comes to sales, we are a pretty big fish in the sea. And that is not a fisherman's tale. In 2014, we pulled out some big results. We are experiencing growth across all of the categories and markets. But smooth seas don't make a skilled sailor. We keep rising even when the tide of the market falls. There are plenty of new shores on the horizon as we strive to further internationalize our business and grow organically. When crossing the borders, we'll have to declare several brands with international presence and strong potential. Argetta, pure meat and fish patty, Granny's Secret, homemade delicatess, Multipower, sports food supplements, Donut MG, mineral water, Sedavita, vitamin drink, baby cereals. These are all engines that move our ship forward, but our values oil the gears and steer us in the right direction. Wave of creativity brings us new ideas and different views. Passion for creation and work shines like the sun, and growth in every aspect lifts us to the top of the mountain of success. We are an ocean of opportunities to seize and opportunities to give. How would you like to get on board?
Evo, takole. Nas zdaj, nas mogoče že kdo več pozna, vsaj po naših brendih. Se malo svita, kam to paše, a ne. Ok, pa če gremo nazaj k naši temi. Ali pa mogoče, če ima kdo že zdaj kakšno vprašanje, se je karkoli pojavil? Ne. Ok, kot sem omenila, moja današnja tema so spremembe. In danes se svet spreminja res hitreje kot kadarkoli prej. In temu se moramo prilagoditi tako delodajalci, kot seveda tudi zaposleni. Če pogledamo samo nekaj statistik, polovico sveta ima danes že mobitel. Danes v tem trenutku ima 2 milijarde ljudi dostop do interneta. Do leta 2020 bojo to 4 milijarde. Do leta 2030 bomo, tako pravijo raziskave, imeli vsi ugrajen v sebi čip, ki nam bo meril, kako zdravi smo, koliko se gibamo in tako naprej. To imamo zdaj predvsem preko teh naših pametnih ur in tako naprej. Zdaj pa, če gremo še majčken bolj na našo temo, zakaj smo danes tukaj, do leta 2030 naj bi se 16 milijonov ljudi, ki danes dela, upokojili. To so predvsem te baby boomeri, se pravi, recimo, moji starši. Danes je v tem trenutku se prvič dogaja, da dejansko delajo 4 različne generacije ljudi. Se pravi, 4 različne generacije, ki, kot tukaj vidite, delujejo zelo na različen način. Se pravi, komunicirajo drugače, njihove vrednote se drugačne, na timsko delo gledajo drugače. In zato se seveda temu moramo nujno prilagoditi. Zdaj, v tem trenutku je to razmerje, recimo, še tako, ampak do leta 2025 bojo millennialsi, to je ta generacija Y, ki stvari nekak najbolj spreminja, bodo predstavljali večinski delež delovne sile. Koliko vas je danes tukaj millennialcev? Generacija Y. To ste tisti tam nekje, če rečemo okvirno od 20 do 35. Lahko še enkrat? Nisem videla. Ok, skoraj vsi. Tako da si lahko predstavljate, zakaj se te spremembe dogajajo in kam nas to pelje. In ko govorimo o millennialcih, o generaciji Y, prevlada zelo veliko različnih mnenj, veliko od njih je stereotipnih, vi jih v bistvu, sej tudi jaz sem ta generacija, jih v bistvu še najboljš poznamo. Če vtipkamo v Google millennials, dobimo v manj kot eni sekundi več kot 26 milijonov zadetkov, kar je zelo veliko. Tako da o tem se danes zelo veliko govori, vsi se zavedamo, da se bo temu treba prilagoditi, da se bojo mogli prilagoditi delodajalci, način dela in tako naprej. A se strinjate? A bi rekli, da ste kaj drugačni ali pa da razmišljate drugače od mogoče starejših? Ne? Eni odkimavate? Eni prekimavate. Ja, zdaj, nekateri so definitivno bolj predstavniki te Y generacije, nekateri pa manj. Mislim pa, da veliko stereotipov, ki se nas drži, da so zelo napačni. Recimo, marsikdo, ne vem jaz, ko imamo kakšne razgovore, pa potem predajam menedžerju povratno informacijo, pa rečem, taj pa tipični millennials, pa on reče, aha, čaki, to pomeni, da ne bo nič delal, pa zelo veliko bo zahteval, pa skozi bo nekaj hotel od mene. Ne, to definitivno ni to. Res je, da smo millennialsi zahtevni, ampak na način velik dan, velik dobim. Mislim, da je bolj to prepričanje, neka win-win situacija. Ok, se pravi, danes sem si zamislila to predavanje skozi 2 taka glavna procesa v selekcijskem postopku. Se pravi, skozi na eni strani skozi iskanje, na drugi strani skozi izbor. Se pravi, to sta 2 prva koraka, ko iščete neko zaposlitev. Najprej je treba tako delodajalec kot tudi delavc poiskati, kje in kam bi se prijavil in delodajalec mora ugotoviti, kako bi nek oglas objavil in potem seveda se začne selekcijski postopek. Koliko vas je bilo tukaj že udeležen v nek selekcijski postopek? Ali je to razgovor, ali so to testiranja? Čist malo toliko za občutek. Ok, večina vas. Tako da
Tukaj vas kar povabam, da ko pridemo do kakšne take teme, da delite svojo izkušnjo. Zdaj, jaz bom danes govorila predvsem iz tega, kar vem, iz nekih trendov, iz neke literature, kaj je nek, tudi moje prepričanje, pa kakor dela naše podjetje. Definitivno pa to sigurno ni najboljše, kar obstaja in sigurno ni samo to pravi način. Tako da bi vas kar povabila, da se tukaj vključite in da aktivno sodelujete. Pa če gremo kar na iskanje. Zdaj, kje delodajalci iščemo kandidate? Na spletni strani. Ja, spletni strani, nekateri celo ne. Tako da to je tista že mogoče mečken bolj advanced napredna verzija. Kaj pa čisto na osnovno iskanje? Znotraj podjetja, definitivno. Tudi to se pogosto zgodi, sicer da delodajalci ne delajo, kar je škoda, ampak tudi. Kaj pa čistko? Zavod. Zavod. Priporočila, spletni portali, super. Se pravi, nekak, jaz po mojem mnenju je nekak tisto najbolj osnovno ali pa rečemo prva asociacija delodajalca, ko išče nekega novega zaposlenga, je to zavod za zaposlovanje, pa portali, rečemo, moje delo, mislim, da je v Sloveniji še vedno vodilni, kar se tega tiče. Zdaj, kaj je dobra stvar tega, pardon, je to, da na ta način dosežemo maso. Se pravi, na teh portalih res dosežemo maso ljudi in tudi, ko dobimo prijave, je prednost za nas delodajalca ta, da vidimo, kaj se na trgu dogaja. Vidimo, katerega profila je več, vidimo, iz katerega podjetja se mogoče zelo veliko prijavljajo, pa je to za nas nek znak, aha, tukaj pa zgleda neki škripa, dajmo pogledati, če imajo kakšne dobre kadre, ki bi bili tudi primerni za nas. In ta način je super, ampak kaj je slabost tega načina? Ima bilo kakšno idejo? Ne dostopite sam do mase. Bravo. Ne morate nič bolj specificirati. Tako, tako, točno to. Na ta način pridemo do mase in pridemo do aktivnih iskalcev zaposlitve. Kaj pa tisti, ki niso aktivni? Kaj če je tisti najboljši, ki ga mi iščemo med tistimi neaktivnimi iskalci? Kako pridi do tistih? Kaj mislite, ste opazili v zadnjem času kakšen trend, recimo, tukaj, ki se pojavlja? A je kdo opazil tole? LinkedIn. Koliko izmed vas ima LinkedIn profil? Roke gor. Ful premal. ja, LinkedIn je v Sloveniji še recimo temu dokaj nova stvar, ampak definitivno ne toliko nova, da je še ne bi imeli. Tako da niso me plačali z LinkedIna, to moram poudariti, ampak jaz kot privat uporabnik in kot uporabnik preko službe, res LinkedIn je super, super orodje. Zakaj je super za iskalce zaposlitve? Zato, ker tam v bistvu gradite na nek način svoj brand, na svojem, recimo temu zidu, pišete svoje karijere, pišete svoje dosežke. Ljudje vas tam, kot se temu reče, tam endorsajo, se pravi, označijo, v čim ste dober. In to so v bistvu brezplačne reference, za katere ne rabite niti nobenega prost. To je samo ena plat tega. Druga, recimo, zelo pozitivna stvar je, da lahko sledite podjetjem, ki vas zanimajo, v katerih želite nekoč delati. Tretja stvar je čist neke izobraževalne vsebine. Tam je ogromno nekega gradiva, ki vam lahko zelo pomaga in pri, ne vem, če ste iz marketinga v marketingu, v prodaji, ne vem, v iskanju zaposlitve. Tako da, to bi vam res priporočala, če LinkedIn profila nimate, naredite si ga danes ali pa jutri. Zdaj ena, to je strani iskalcev zaposlitve, je pa LinkedIn tudi zelo fajn za delodajalce. Zakaj? Mi, ko se je pojavil ta LinkedIn urodje, smo nekako postali pravi mali headhunter iznotraj podjetja. Se pravi, mi zdaj, ko se pojavi prosta pozicija, ok, večinoma še vedno objavljamo na mojem delu, ravno zaradi tega, kot sem že rekla, da imamo maso, da vidimo, kakšno je stanje na tržišču. Ampak po drugi strani pa vedno iščemo tudi ciljano, zato ker želimo, kot sem rekla, najboljše. Se pravi, kaj takrat naredimo, gremo na LinkedIn in pogledamo, kaj na tržišču obstaja, povabimo ustrezne kandidate in tako smo v zadnjem času že zaposlili zelo veliko kandidatov.
Zdaj, tista podjetja, ki imajo LinkedIn, tukaj vas je Mavis podjetje, zato verjetno vas ima tudi zelo malo LinkedIn, ampak tudi mi, recimo to je naš primer, mi skozi LinkedIn tudi objavljamo prosta delovna mesta. Na nek tak atraktiven način, skozi neke zgodbe naših zaposlenih. Ok, pa če se zdaj premakniti, zaposlovalci imamo pogosto težavo, kako zdaj pritegniti najboljše kandidate, kaj napisati, kaj jim reči, da bojo oni pa res videli, da smo mi cool, da bojo hoteli k nam. In kar premalo krat delamo, tako iskalci zaposlitve kot tudi delodajalci, je to, da se ne učimo od ostalih branž. Ker ostale branže imajo neka super orodja, ki jih lahko tudi mi uporabimo. Pa če recimo uporabljamo, rečemo top shop prodaja. Se pravi, prodaja raznih vzmetnic, pa posod, pa mikserjev in tako naprej. Kaj oni vedno delajo v svojih reklamah? Kaj? Pretiravajo. Ok, na kakšen način? S čim? Brezplačno, še to. Ja, zdaj mi tle težko ponudimo nekaj še znižano ali pa tako naprej, ampak kaj imajo vedno te oglasi? Sami sebe hvalijo. Ne hvalijo sami sebe, ampak najdejo nekoga, ki jih hvali. Zato, ker ljudje avtomatsko zaupamo veliko bolj, če nam nekaj reče nekdo drug. Če bom jaz zdaj rekla, Atlantic Grupa je najboljša, v Atlantic Grupo morate vsi priditi. Mislim, tam se imamo tako noro, pa če sem rekruter, moja naloga je, da privabim najboljši kader in verjetno si boste rekli, jo to, prodaja nekaj tukaj, mislim, valjda in ne verjamemo. Če pa to reče nekdo drug, če pa to vidite iz druge perspektive, je pa to toliko bolj verjetno. Tako da, tukaj je en primer, kaj zdaj delamo mi in potem pa mogoče bi jaz vas povabila, da vi ta isti način poskuste pa prenesti v svoje iskanje službe. Kaj mi delamo? Mi smo sprožili v podjetju eno akcijo in smo rekli zaposlenim, da so vabljeni, da delijo svojo zgodbo. Seveda so točno vedeli, za kakšen namen bomo to uporabljali in tako naprej. In smo rekli, vabljeni ste na profesionalno slikanje, vabljeni ste, da delite svojo zgodbo in to bomo uporabljali za oglase. In mi zdaj, ko iščemo nove profile, uporabljamo take oglase, zdaj tukaj spodaj ga mečken manjka, ampak na tak način komuniciramo, kdo smo, kaj smo in tudi naši zaposleni povejo, zakaj bi bilo pri nas fajn. Kako vam to zgleda? A ni lušten? Je, a ne, lepo. Ja, tako, mislim, da se vidi ta duh, ki ste ga videli na videu, da se v bistvu tudi odraža v tem oglasu. Nekak ta igrivost, zabavnost, takimi smo. Zdaj, kako vi mislite, da bi vi lahko to aplicirali nase, na svoje iskanje? Ma kdo kakšno idejo? Kaj bi lahko vi naredili s tem? Super. S tem, da reference kot take, ko jih date na konc življenjepisa, ko pripnete še en A4 list in tam piše ta in ta, priporočam tega in tega, delodajalci temu ne zaupamo čisto. Zato, ker ne poznaš osebe na drugi strani. Tista oseba na drugi strani se lahko zmišljuje, je lahko tvoj oče, teta, karkoli, je lahko tvoj zelo dober prijatelj in temu delodajalci je super prebrati, je dodatna informacija, ampak ni pa čist verodostojna, ker nikoli ne veš, kdo stoji za temu. Konc koncev si je lahko nekdo tudi sam napisal. Zato, kar uvajamo v naše podjetje in je res tudi super metoda in te svetovne multinacionalke, pa tudi manjša podjetja, ki to že uporabljajo, to je program priporočil. Kaj to pomeni? To pomeni, da vsak zaposleni v podjetju, nekateri to širijo celo na poslovne partnerje, lahko za prosto delovno mesto nekoga priporoča.
Zdaj v Sloveniji se mi zdi, da ima to takoj malo negativno konotacijo v smislu, joj, pa bo zdaj cela familija tukaj delala, pa prpela bo svoje, ne vem, iz kje vse sorodnike, ampak ne gre za to. Tukaj gre bolj za priporočila v smislu, aha, jaz sem pa z njemu delal v prejšnji firmi, mi dva so pa poslovna partnerja in tako naprej. Se pravi, bolj za neke te strokovne odnose. In fora tega priporočila, programa priporočil je, da zaposleni nekoga priporoča in v primeru, da se ta oseba zaposli, je tisti, ki je priporočal, seveda finančno ali ne finančno, to je potrebno v podjetju definirati, se to osebo nagradi. Zdaj mi to zdaj delamo pilotno, malo preizkušamo in moram reči, da je res super orodje. Tudi vse raziskave kažejo, da te zaposleni, ki pridejo skozi neko priporočilo, da so veliko bolj in motivirani in veliko bolj uspešni in da se tudi splošna zauzetost v podjetju dvigne. Tako da, čeprav marsikatero podjetje v Sloveniji tega formalno še nima, bi vam jaz skoraj priporočala, da s tistim, ki ste dobro poslovno sodelovali, ki imajo v vas neko dobro mnenje, ki lahko rečejo dobro besedo v vas, ne vas priporočijo. Mislim, da bo to način, skozi katerega se bo zaposlili vedno več ljudi. In meni osebno se sploh ne zdi sporen ali pa karkoli. Kaj mislite? Ste že imeli kakšno tako izkušnjo? Poznate ta način dela? Ne? Se vam zdi v redu ali se vam zdi sporen? Slovenci pogosto rečemo, za nobenega ne bi dal roke v ogen. Problem je s tem, da recimo sploh govoriti, to je res nekaj pravite v Sloveniji. Recimo, dostkrat je to, dobiš mesto, kdo te je pa priporočil, ne? Sihar imaš veze, jel? Ker dostkrat se pa zgodi to, da v bistvu se želi prikazati, kada bi to nek čuden del. Da v bistvu je kolikor vse na papirju, ne? Takšno ceno na faksu in naprej. Magistriru, ne vem, in bla, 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 ne, in da so kakor te formalne kompetence dovolj. Jaz pomislim, da je to manjši del. Se strinjam. Ja, se strinjam. In tudi pomembno je pri tem programu priporočil, kako narediti, da se ga ne izigra. Narediti enostavno tako, da ok, kandidat je priporočen, ampak to še vedno pomeni, da mora skozi klasičen selekcijski proces. To ne pomeni, da boš ti prišel zdaj skozi priporočilo, jutri te pa zaposlimo. Seveda ne. Ti moraš iti čez razgovor, psihološka testiranja, assessment center in vse kot ostali kandidati, če si na koncu izbran super, če nisi, super, da smo se spoznali. Ok, pa če gremo zdaj še malo. Aha, še tole sem vam želela pokazati. Kaj še delodajalci vedno več delamo? Ne vem, če ste že kje to upazali, tudi mislim, da jaz še nisem tega zasledila v Sloveniji. Ampak, sam tole do konca še povem, pa vam dam besedo. Ampak, to je tudi, jaz mislim, da povezan s to novodobno milenijsko generacijo. Se pravi, da oni želijo biti aktivni, oni želijo biti vključeni, oni želijo videti svoj doprinos, ne sam nekje se prijaviti, pol pa dva meseca čakati na povratno informacijo. In zelo dober način za to je, da že skozi prijavo se oni ne samo, da se prijavijo, ampak da dejansko morajo nekaj narediti. Se pravi, kot v tem primeru, tukaj iščejo nekega inženirja in oni v bistvu morajo nekaj rešiti, da se sploh lahko prijavijo. Se pravi, ta način prijave nekako povezati s kompetencami, ki jih tudi iščemo. Tukaj recimo gre za grafičnega dizajnerja in on more najti 10 napak v tem oglasu. Se pravi, na ta način kandidate in aktiviramo in že nekako sporočamo neke kompetence, ki jih kandidat rabi. Zdaj tukaj še primeri, kaj je nažalost internet tega noče odpreti. Nek, ni dost nov program naložen, ampak kar sem želela pokazati je, IKEA je šla tukaj še korak dlje in oni dejansko imajo narejen kviz, ki ga moraš izpolniti
da vidiš, a si sploh pravi kandidat za njih, a ne. Kviz je pa sestavljen tako, da ti odgovarjaš na vprašanje in ko odgovarjaš na vprašanja, v bistvu sestavljaš svojo dnevno sobo. Dodaš roza kavč, rjavo mizo, belo omaro in tako naprej. Se pravi, na tak zabaven način ti oni sporočijo, na koncu dobiš dejansko rezultat, a si sploh, a se po vrednotah in po načinu razmišljanja ujemaš s tem, kar oni želijo. In zdaj tukaj bi tudi, skozi to bi vam tudi želela sporočiti nekaj, kar pa lahko vi uporabite na drugačen način. Se pravi, delodajalci se trudimo na ta način, da poskušamo oglase in pa način iskanja prilagoditi temu, kar iščemo. Vi, iskalci zaposlitve ali pa zaposleni, pa morate svoje prijave prilagoditi temu. Se pravi, če iščemo grafičnega dizajnerja, jaz sem zelo razočarana, če dobimo Europass. A ne? Se pravi, da v tisti svoj CV date, to, pokažete, da imate neko povezavo s tem, na kar se prijavljate. Mislim, najbolj logični primeri so seveda tukaj v marketingu. Če se prijavljate za marketing, za digitalni marketing, za karkoli kreativnega, vaša prijava ne more biti Europass, enostavno ne more. Zdaj za neke profile, mogoče za kakšnega inženirja je to malo težje, ampak puste domišljiji prosto pot. Verjamem, da se da najti neki, kot so tukaj teli najdel v oglasu, kako delodajalca še bolj pritegniti. In verjetno se vsi zavedate, da borba za kandidate je danes res velika. Na eni strani borba za kandidate, na drugi strani pa borba za delovna mesta, seveda. In mi dobimo povprečno na neko prosto delovno mesto od 200 pa do 500 prijav. Zdaj, kako izstopati med 500 temi prijavami, jaz se tudi včasih vprašam. Mislim, je res težko. In delodajalci ponavadi, kljub temu, da se strinjam, da to res ni fair, pa da bi mogli vsi imeti priložnost se predstaviti, delodajalci neke kriterije moramo imeti. Nažalost so to najpogosteje izkušnje, razen kadar iščemo neke pripravniške profile. Zato morate najti nek drug način predstavitve. In recimo, mi smo tukaj imeli en primer, ko smo rekli, ok, zdaj bomo pa iskali pripravnika, se pravi, izkušene rabimo, zdaj bojo pa mogli kandidati pokazati nekaj več. In potem smo rekli, ok, morate se predstaviti, CV-jev sploh ne bomo, CV-ji nas ne zanimajo, čeprav smo jih potem seveda tudi v nadaljni fazi imeli. Želimo vašo minutno predstavitev, kdo ste, kaj počnete oziroma kar želite, sam da nas prepričate. Je šlo pa za brand kave, bar kafeja, tako da so mogli to nekako tudi vključiti v prezentacijo. Pa preden si pogledamo ta video, večkrat sem pozabila na vas, gospodič. Za v bistvu dve iskanje kandidatov. Ta levi primer so enaž, ko je bil, mislim, doveden z zavrvalni firmi, Sloveni uporabljali. Aha, pri nas. Aha. Ta drug primer pa Lengvi si tam pozadnje. Imajo tudi na spletni strani, če se zainteresira s sodelovanje, Aha. Aha. No, počas res, ja. Ampak mislim, da so to res neki taki, niti ne tako zelo zahtevne stvari. To so neke res majčkane stvari, ki pa naredijo veliko razliko. Tako pri delodajalcu, ko iščemo, kot tudi pri vas kandidatih. Tako da ni treba zdaj neke revolucije odkrivati. Samo neki more biti, da ste drugačni. In bi vam rada pokazala tale video tega fanta Darja, ki se je prijavil in boste videli. No, mene je, to je bilo zdaj že kar dolg časa nazaj, smo imeli to selekcijo, ampak mene je ta video tako pozitivno presenetil, da ga še vedno rada uporabljam kot primer. Hello, my name is Darja. Opa, pardon. I graduated from, I worked here. And here, I'm a fast learner. I'm good at multitasking. I'm a hard worker. And I'm also very creative. In my spare time, I like to be active. My passion is basketball. With me, can't miss.
For the end, I would like to share a secret about how I make my favorite coffee. Ne. V bistvu sem ga potem spraševala, koliko časa je to pripravljal in snemal in mislim, to je naredil res zelo hitro. Tako da sam ideja je potrebna, majčkan kreativnosti seveda in zelo hiter se lahko predstavite na tako zanimiv način. Nekateri vem, da ste danes že bili na naši stojnici, tisti, ki pa še niste, tudi danes ponujamo eno podobno priložnost in sicer priložnost, da dosežete vrh, da greste v naš elevator pitch, se pravi improvizirano dvigalo, da se v minuti predstavite, da si na ta način zagotovite možnost razgovora v živo, tiste najboljše bomo povabili tudi na razgovor in pa pustite, tam se upišete na listo, pustite mail in posnetek vam po sejmu pošljemo. Se pravi, je to tudi nek spominek, pa tudi priložnost, da vidite, kako izgledate na tem nastopu, zelo malo krat se imamo priložnost gledati, da vidite mogoče, če navijate lasi ali pa delate kaj, kar mogoče v prihodnosti ne bi. Tako da zelo lepo povabljeni, mislim, da je dobra priložnost. Mi pa tega ne bomo uporabljali kakšne marke tinške namene, tako da se nimate ničesar bati. Kakšno vprašanje? Komentar? Ne. Ok, potem pa gremo na izbor ustreznega kandidata. Zdaj tudi tukaj se stvari zelo spreminjajo. To nam omogoča predvsem tehnologija. Tehnologija nam danes omogoča, da se pogovarjamo z nekom iz New Yorka in dejansko ta geografska razlika sploh ni nobena ovira. In ta tehnologija nas je ali pa nekatera druga podjetja pripeljala že tako daleč, da poznam ena podjetja, ki dejansko do tistega finalnega kroga kandidata sploh ne vidijo v živo. Se pravi, vse poteka online, vse poteka na telefonu, na Skypeu, kakorkoli, testiranja se rešujejo online, funkcijske kompetence se preverja online, se pravi, čisto do konca se dejansko z delodajalcem ne srečate. Potem nekatera podjetja imajo te klicne centre v Romuniji pa v Bolgariji in iz tam delajo v bistvu za cel svet selekcijske postopke. Zdaj, kar smo mi tukaj naredili, en korak naprej, je to, da tudi mi prvih krogov intervjujev ne delamo več v živo, ampak jih delamo preko telefona ali pa preko Skypa. Mislim, da je tudi tukaj za kandidate ena zelo velika prednost, ker mislim, da je veliko lažje, porabijo veliko manj časa. Prvič se rabite nekam pripela, to računati to, da bi bila lahko gužva, 15 minut prej morate biti tam in to vzame en zelo velik kos časa. Zdaj, če pa se pa mi slišimo po telefonu, je pa to veliko lažje. A že imel kdo tako izkušnjo? S kakšnim? Zvoli, bi povedal. A si sam hotel roko dvigant? Pa pač po meni osebno dosti bolj fajno. Tudi, ko skaj toče še kamera, tako zelo velikrat malo prekinja, pa to, pa to. Vam je bolj fajno živo, to ste hotel reči? Ja, dosti. Aha, ja, tukaj so raziskave pokazale, da v bistvu predvsem ta mlajša generacija, da jim je ful preveč, da bi hodili v firmo 4-krat, 5-krat, 6-krat. Da je to za njih čist too much. Oni hočejo imeti stvari hitre, učinkovite, čim manj neke komplikacije, čim manj vožne, tako, da dejansko čim manj časa potrošijo s tem in zato grejo trendi v to smer. Jaz se strinjam, da tudi mi smo bili zelo skeptični. Mogoče smo še vedno malo skeptični, ampak verjamemo pa, da je to način dela v prihodnosti. Je problem, če Skype ne dela, če kamera ne dela dobro, če zveze ni, če vse nekako zmrzuje, se strinjam, ampak mislim, da z današnjo tehnologijo teh težav ne bomo več dolg imeli. Aha, izvolite. A ne, se zdi pa pozitivno, pa če recimo prek telefona iz tega vidika, ne, recimo jaz sem že zaposlena in moram praktično dopust vzeti, da pridem na nek razgovor, ne. In je to malo pač taka neprijetna situacija, sploh včasih javijo, lahko pridete jutro ob 11. Ja, ja. In je to praktično neizvedljivo. Ja. Ne se zdi pa dobra ideja. Je pa sigurno neprijetno, če pač vmes, ne vem, recimo prekinja zveza, ali pa se ponavadne.
Ponavad ne, ja. Še posebej, če smo, če smo v isti državi, recimo. Ja. Če kakšen komentar? Aha, izvolite. Jaz sem imela eno izkušnjo, v bistvu. Prvo smo prek LinkedIn-a dobili ven. Potem sem pa prvi pogovor bil tako prek telefona, ampak sem lahko v bistvu zelo presenečena, ker nisem tega doživela. Aha. Ampak je tako, no, mogoče malo bolj sproščeno, zato se nekaj okolijo, da se bolj varno potiš in tega ja. Pa ne vidiš feedbacka, drugo, da je moče lažje ti povedati pa spostaviti kako stvarno. Ja, ja, se strinjam. To se mi zdi tudi, da v bistvu gre tako step by step, da ni takoj, da si postavljam tja pred delodajalca in direktorja in ne vem koga in imaš zelo veliko trima, ampak da se v bistvu počasi spoznava z njim. In pa, ko sem malo brala te stvari, kaj so dobre prednosti tega, sem najdla veliko hicev na to, da spodaj ni treba nosti hlač, če si na telefonu. Tega seveda ne priporočam. Sam hic. Izvolite. Jaz pa ne vem, če bi se toliko strinjala, glede uporabe Skype-a, da so mladi za to. Glede na to, da vidim, koliko je mladih danes nezaposlenih in željenih pri službo, mislim, da bi bili zelo veseli osebne predstavitve. Sem pa slišala tudi kar nekaj delodajalcev, recimo kot vi, da uporabljajo Skype za to, da ni treba celih ekip, ne vem, 3-4 šefe cel dan aktivirati v neki dvorani in čakati kandidate, ki se prijavijo tam na 15 minut. Tako da jaz mislim, da je korak primeren, pa ga imajo rajši delodajalci. Zaradi večje učinkovitosti mislite. Moram se tudi s tem ustrinjati. Zagotovo je tudi to ena prednost. Bi pa vsejen pustila tudi ta del prednosti za kandidate. Ne vem, recimo tudi kandidati morajo priti in iz Izole in iz, ne vem, Štajerske Prekmurja in zagotovo jim je na ta način lažje. Pa še, kot je omenila tukaj že kolegica, da enostavno včasih se je težko zorganizirati, da za pol ure ali greš iz službe ali pa. Še kdo? Izvolite. Verjetno tako, ne, če išče zaposlitev, verjetno pošljaš več prošenj in na vse predstavitve in vse, kar težko ima, tako da prek interneta je kar hitrejše. Ja, se pa definitivno strinjam, da v nekem koraku ali pa fino je, da kandidata vidiš večkrat. Zato, ker od dneva do dneva smo seveda vsi različni, imamo svoje slabe in dobre dneve, imamo stvari, ko se nam zgodi nekaj fajnega, pa smo potem vsi srečni, imamo stvari, dneve, ko se nam zgodi nekaj slabega, pa se definitivno to odraža tudi na razgovoru. Tako da je fino, da se lahko večkrat srečamo, da dobimo čim boljši občutek en v drugem. Izvolite. Jaz bi tudi kot prednost mogoče izpostavila to, ne, da sem bila zadnjič na enem razgovoru in sem ugotovila, da skozi razmišljam, kako mi je zdaj roke, tam sem prebrala, ne bi križati, ne bi razmišljala. Ja. Kako zgledaš. V bistvu prek telefona lahko pa res se posvetiš temu, kar te oseba sprašuje in odgovarjaš z malo manj treme, no? Ja. Padeš, se strinjam. Na začetku je težko. Ampak je tudi pomankljivost. Odstopljena persona v prostoru, to veliko branja. Sigurno. Pač njena drža, pa vizma tudi telefona. Ja, čeprav se pa lahko prenese več, kot pa si včasih mislimo. Mogoče preko telefona ne, ampak preko Skype-a pa ne vem, kako pravijo prvi vtis se nekako stvari v prvih parih sekundah. Tudi preko Skype-a se začuti nekako to. No. Ne pravim, da je isto kot fizično, ampak nekako se lovimo vsi v te časovni stiski, je to mogoče neka srednja pot, recimo temu. Ok, zdaj bi sem želela predstaviti še par stvari, kar se tiče selekcije in mogoče te mlajše generacije, kako delodajalci gledamo na to in kje mislim, da gremo v pravo smer, kje pa bi mogli še kaj spremeniti, mogoče tudi kaj na vas apeliram in tako naprej. Zdaj, ti mlajši poročajo, da če se ne moreš prijaviti v parih klikih, se oni enostavno ne prijavijo, ker to je too much.
In brala sem eno raziskavo, kjer so v bistvu ugotovili, da smo danes toliko obremenjeni s temi informacijami, da je toliko vsega in iz telefona in iz računalnika, toliko nekih dražljajev, ki na nas deljuje, da enostavno se ne znamo več fokusirati in da ne znamo več ustrajati. In ko se zgodi nekaj taga, kot je, recimo, da ti sistem zavrne prošnjo, pa enkrat, pa drugič, pa tretjič, enostavno rečemo, pa dobro, okej. Okay. Očitno mi ni usvojen in se potem pogosto tudi ne prijavimo. Se vam je že zgodilo kaj taga? Ja. Tako da tukaj moramo paziti predvsem delodajalci, da imamo sistem, ki je uporaben, ki je prijazen uporabniku. Tukaj boste verjetno zdaj vsi, verjamem, imeli dosti zapovedati, konstantni feedback. Ena stvar, kjer smo delodajalci še vedno zelo slabi in ki jo vedno poslušamo in ki je prav, da jo poslušamo in ki vam sigurno gre zelo na živce, je to, da ne dobite povratne informacije. A vam prav? ja, zdaj to je stvar, ki se strinjam, je zelo pereča. Mi se res trudimo, da bi odgovorili na vse prošnje, ki jih dobimo. Je pa res, da ko se selekcija zaključi. Kar pomeni, kaj v praksi pri nas. 2 meseca od tega, ko se kandidat prijavi. Seveda, že vsi v mesu bupajo, že vsi v mesu totalno jezdi na, zakaj ne odgovorimo in potem, ko jim odgovorimo, so itak tako, kaj oni hočejo, kdaj sem se jaz prijavil, mislim, 100 let nazaj. Tako da, tukaj je ena stvar, ki mislim, da jo delodajalci res moramo izboljšati in kjer nam IT tehnologija res zelo pomaga in to je konstantni feedback. In tukaj je spet eno področje, kjer se lahko zelo veliko naučimo od ostalih panog. Recimo, če naročite nek izdelek preko eBaya, preko Amazona, kaj se zgodi s tem izdelkom? V vsakem trenutku lahko spremljate, kje ta izdelek je. Kdaj ga bojo dali na pošto, do kje je že prišel, kdaj ga lahko pričakujete, kdaj ga bo DHL ali kdorkoli že dostavil. In popolnoma enako bi lahko naredili tukaj, samo z neko dobro IT podporo. Se pravi, da bi kandidat v vsakem trenutku lahko preveril, kje je njegova prijava. A jo je že kdo prebral, a jo je nekdo že zavrnil, a ga je nekdo vrsti v naslednji krok. To bi vam bilo všeč, a ne? Izvolite. Samo če vam se bi dalo kakih pol odgovora, kakih generalnosti pravite? Ja, bi se dalo, ampak zdaj je odvisen tudi zelo veliko od podjetja, na kakšen način oni prijemajo prijave. Zdaj recimo, mi prijemamo prijave preko sistema in je potem malo lažje, ker enostavno lahko, ne vem, izvozimo vse maile, pa poklikamo tiste, katerim želimo odgovoriti, pa odgovorimo. Recimo tisti, ki prejemajo prijave na mail, vsako posebej, si predstavljam, da je zelo težko to voditi. Težko, ko dobiš 200-300 prijav, na kakšen način boš ti, ti moraš dejansko vsakemu posebej odgovoriti, kar je... Če bi se dalo nekaj par generalnih mailov, tudi če je za zavrnitev, ne? Ja, samo... V bistvu copy-paste, na primer. To je res, sam to še vedno pomeni 500 mailov odpreti, 500-krat kliknuti reply, 500-krat prilepiti in 500-krat poslati. Mislim... Jaz definitivno razumem in eno in drugo stran in absolutno je treba to delati, ampak mislim, da tukaj se res lahko veliko naučimo od nekih drugih panog in tudi uporabimo tehnologijo, ki je danes že dostopna. In dejstvo je, da še posebej mlajše generacije ne bojo 2 meseca čakale na odgovor in ko dobijo po 2 mesecih odgovor, jim je čisto vse in že za tisto. Oni so se že ustvarjali svoje mnenje o podjetju, o delodajalcu in tle je zgodba zaključena. Vidim, da vsi kimate, tako da se verjetno strinjate z mano. Če ima še kdo kakšen komentar? Da se tukaj problem, ki je pošta, ne, stoji neinteraktivna, ne? Dejansko ne veš, da je mogoče nekje v spampadu, mail se nekje zgubo, ne? Tudi to. To pomeni nek feedback, hvala smo prijemi, je že dovolj, ne? Ja, ja. Ne, da pol, a so sprav dobili vse mogoče, pa ni prišlo, ne? Ja, ja, tudi to je. Pol mogoče ni odgovora, pa ni. Ja, že majhne spremembe veliko prinesejo. Ni treba tisto, ko ste nekaj, zelo so zesesirani, ja, tist rekli. To je že tako tam gore. Ja, ja. Čeprav to, mislim, to je v mojih sanjah, tako nekaj, tako kar bi si želela. Izvolite. Mislim, da na mailu sicer obstaja opcija, da vidiš, če je ja, ja. Sporočilo
obstaja. Ja, pa tudi različni so načini podjetij, kako se kandidati sploh prijavljajo, a je to na portal, a je to preko, dejansko preko maila in tako naprej. Ok, gremo naprej. Koliko je ura? Aha. Ja. Absolutno ne. Je pa res, da kot kandidati morate biti zelo vztrajni, kar se tega tiče, ker smo še posebej tisti, ki se s tem ukvarjamo, smo posledično zelo veliko na intervjujih in odsotni, tako da morajo biti potem tudi kandidati zelo vztrajni, da sploh pridejo do prave osebe. Izvolite. Ni pol lažje 500 mailov odgovoriti, smo prejeli, ali pa nekako, da vas 500 ljudi pokliče? Koliko ljudi pa mislite, da dejansko pokliče? 10%, 2%. Se pa strinjam, če bi vseh 500 hotel klicati. Izvolite. Mene samo še zanima, kako ti gledate na osebo, ki pokliče, se pravi, zelo pozitivno na to gledate? Zdaj, moja praksa je taka, da ko nekdo pokliče, ni, da bi si šla zapisati ime, priimek, delala črne zvezdice ali pa zelene pluske. Enostavno odgovorim na vprašanja, ki jih oseba ima. Zdi se mi prav, da če oseba pokliče in če se ujameva na telefon, da ji iskreno odgovorim, da oseba dobi tiste informacije, ki jih je potrebovala in to je to. Pri meni nima nobene plus ali pa minus teže. Vedno pa vsakemu z veseljem odgovorim in mu dam informacije, ki jih potrebuje. Tako da, kar se mene tiče, komot pokličete. A pa drugač mislite, recimo, jaz sem zanič poklicala eno podjetje, sem prevedla, če so dobili prijavo in so mi rekel, da pač ne smijo dajati teh podatkov, ker ne vejo, če izključi ta oseba, za katero sem se predstavila. In nisem dobila odgovora in se rekel, lahko za vsak slučaj še enkrat pač na mail pošljete, ne, ker sem pač fizično poslala prijavo. Zdaj jaz dam. A delam prav ali ne? Je pa tudi res, da pri nas malokrat kličejo, če smo dejansko dobili prijavo, zato ker mi imamo sistem, ki avtomatsko pošilja odgovor. Se pravi, ko se oseba prijavi, pa tudi tam spodaj piše pri prijavi, če ste se uspešno prijavili, boste dobili odgovor na mail, kar pomeni, da sistem avtomatsko pošlje odgovor, hvala, dobili smo vašo prijavo, v ne vem, takim in takem roku lahko pričakujete povratno informacijo. Tako da jaz teh klicev, a ste dobili prijavo, nimam iskreno, imam bolj klice v smislu, aha, kako daleč je ta selekcija, se je že začelo, a ste slučajno že začeli z razgovori in tako naprej. Ok, bomo kar nadaljevali, a mi lahko sam en povijek, kje ura? 4 je že. Dobro, pa bomo pa čas zaključili. Še ena stvar, ki sem jo pa hotela res tukaj poudariti, je ta, da delodajalci se moramo zavedati, kar pa pomeni tudi, da se tudi kandidati morate zavedati, da je intervju dvosmeren proces. In celotna selekcija je dvosmeren proces. In nismo samo delodajalci tisti, ki zbiramo kandidata, ampak ste tudi vi tisti, ki zbirate delodajalca. In moje osebno mnenje je, da vi s tem, ko zamenjate službo, tvegate veliko več, kot mi, ki vas zaposlimo. Ker ste vi tisti, ki morate zamenjati delovno okolje, ki morate spoznati nove ljudi, ki se morate znova dokazati. Delodajalec se v bistvu ne rabi. Tako da tukaj vas spodbujam, da prevzamete neko inicijativo, da ste proaktivni, da sprašujete, da vprašate vse, kar vas zanima. Pa tudi, če to pomeni, da sprašujete, kako se praznuje rojstne dneve, pa če se hodi v petek po službi na pivo. Kar je potrebno, da vi dobite občutek, kam greste, kakšen je delodajalec, kako funkcionira. Zdaj mi tukaj poskušamo iti res zelo daleč v smislu dajanja informacij in pa iskrenosti. Se pravi, mi za vsak naslednji krog kandidate, ki povabimo, popolnoma opremimo z informacijami, ki jih rabijo. Se pravi, kaj se bo dogajalo, ko pridejo, kdo bo tam prisoten, kaj lahko pričakujejo, katera področja bomo preverjali. Se pravi, da res dobijo čim boljšo sliko v tem, kaj se bo dogajalo. Ravno v tem, kar smo prej govorili, da malo zmanjšamo ta stres, da se počutijo kandidati bolj varno in boljše, ker če dobimo na intervju nekoga, ki je toliko pod stresom, da se ne more relevantno predstaviti,
je na zgubi on, mogoče smo pa na zgubi tudi mi, ker smo na ta način zgubili dobrega kandidata. In tukaj tudi mnogo podjetij to že dela, tudi naše. Na internetu lahko vedno preverite, najdete veliko informacij o tem, kako poteka selekcija, kaj vse lahko tam pričakujete in tako naprej. Čisto za konec bi vam rada pokazala, en video, kaj vse se lahko zgodi na intervjuju, tako da pripravljeni pa vse in morate biti na vse. Fleksibilnost je ključ. Samečken. What's your management style? Passionate. Passion. And being stubborn. Stubborn, I think. Okay, give me one reason why I should hire you. Because sports is my passion. I'm really passionate about football. Really like a football. When you are looking for a job or an interview, need a brush. If you look good, you feel good. Hi. Hello. How are you? Internal man. Okay, yes. Reach. Okay.